Danes v Pomurskem dnevniku dijaki ostali brez četvorke. Slovenija je na pravi poti. Boni bodo v elektronski obliki. Stolp Vinarium znova odpira svoja vrata. Vreme jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Zaradi epidemije koronavirusa se bo letos v Sloveniji prekinila še ena tradicija, ki ima kar dolgo brado. Slovenski maturanti so v preteklih letih na zadnji šolski dan tradicionalno zaplesali četvorko, letošnja generacija pa bo zaradi koronavirusa za to izkušnjo prikrajšana. Po ulicah slovenskih mest letos prvič po 18 letih ne bomo spremljali plesnih korakov dijakov. Tradicionalna četvorka je letos zaradi koronavirusa odpovedana. Vsekakor, če 20 let si v tem projektu, oziroma od leta 2002, ko smo prvič sočasno zaplesali v Sloveniji, potem ni prijetno občutek, če enkrat te zadeve ne bo. Še največ razočaranja je pri dijakih zadnjih letnikov, ki so se četvorke zelo veselili, a bodo zdaj ostali brez nje. Smo se veselili, malo smo razočarani, verjamem, da smo tisto ta glavno četvorko na maturantskem plesu odplesali, vendar pa ta tudi da nek poseben pridih ob zaključku šolanja. Bi lahko rekla, da je večina našega razreda zelo razočarana, ker smo se pač veselili, predvsem pač tega neke vrste praznovanja, ker je pač to v bistvu nek zaključek maturantskega plesa hkrati, predvsem pač ta slavnostna četvorka, ki je pač letos na žalost ne bo. Kocbek pravi, da bodo tisti, ki so maturantske plese že odplesali, bolj pogrešali četvorko. Tile, ko so že odplesali maturantski ples, vsekakor bodo pogrešali, ker za njimi je maturantski ples, za njimi so vse vaje. Ostali, ki pa še čakajo na maturantski ples, pa so zdaj v teh dnevih, se mi zdi, kar precej fokusirani na pripravo na maturo. Rezervnega načrta, po katerem bi četvorko odplesali kasneje, v Sloveniji kot kaže ni. Posebej v Srbiji se razmišlja, da bi plesali konec junija, v ostalih državah pa verjetno letos te četvorke, maturantske četvorke, ne bo. Se pa po njegovih besedah tradicija četvorke s tem ne bo prekinila. Drugo leto pridejo novi maturantje, pridejo nove generacije, ki se bodo veselile prav tako zadnjega šolskega dne in če ne prej, šele takrat, par minut pred 12. začutijo, kaj to pomeni, ko več kot 30 000 mladih čaka, da sočasno zapleše. Letos Guinnessov rekord tako ne bo v nevarnosti, bi ga lahko v prihodnjih letih vendarle podrli? Pa jaz mislim, da so že v letošnjem letu bile, da ne rečem šanse, da bi ta rekord bil ponovno ogrožen. Slovenija se nekako zedinila in četvorko bi istočasno zaplesali v vseh mestih pod isto zastavo, pod Nacionalno plesno zvezo. Tako da v tujini so se nam vedno priključili. Je pa seveda treba vedeti, da je to marsikje odvisno tudi od vremena in je lahko tudi do 20–30% plesočih manj. In Slovenija v projektu sodeluje z maksimalno 1/3 plesočimi v vseh državah. Čeprav četvorke ne bo, pa bodo dijaki z vrstniki ta dan znali proslaviti. Da vseeno zaključimo, naredimo zaključek tej naši srednješolski zgodbi, zato bomo torej naredili ta zaključek pač na lastno roko nekako skupaj. Verjamem, da se bomo dobili pa si zapomnili ta dan vsak na svoj način. Zagotovo tudi koronavirus ne bo preprečil tega, da bi se od svojih vrstnikov poslavili, tako da si bodo ta dan zapomnili za vse življenje. Predsednik vlade Janez Janša je nagovoril državljanke in državljane Slovenije. Med drugim je dejal, da je Slovenija med najuspešnejšimi državami v boju z epidemijo koronavirusa. Poglejmo si njegov nagovor. Spoštovani Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani. Slovenija je na pravi poti. To je naš skupni uspeh. Smo med najuspešnejšimi državami na svetu in najboljši v Evropi po naših rezultatih v boju z epidemijo koronavirusa. Zaenkrat. A previdnost in obnašanje, odgovorno do sebe in drugih, je potrebno še naprej. Vse dokler ne bo za vse na voljo učinkovitega zdravila in ali cepiva, bo naš način življenja vsaj deloma spremenjen. A če bomo v Sloveniji tudi v prihodnje sposobni obdržati čisto epidemiološko sliko ter hitro in učinkovito omejiti posamične izbruhe okužb, do katerih bo zanesljivo prihajalo, bo to za nas velika prednost. Ugled varne in urejene države, ki je sposobna poskrbeti za zdravje svojega prebivalstva tudi ob izbruhu pandemije, je v teh časih
daleč najboljše priporočilo tako v turizmu kot pri investicijah, s katerimi se pomemben del dejavnosti seli iz Azije nazaj v Evropo. Za to prednost se moramo v veliki meri zahvaliti našemu zdravstvu, zato pričakujemo dodatno podporo javnosti v naslednjih mesecih, ko bomo zagotavljali sredstva za nujne naložbe po slovenskih bolnišnicah in dograjevali plačni sistem v zdravstvu in zdravstveni negi. Da bi dane in možne prednosti čim bolje izkoristili, skušamo kar najhitreje odpravljati posledice epidemije. S koncem meseca bodo nekateri ukrepi iz prvih 2 protikorona zakonov nehali veljati, deloma jih bodo nadomestili drugi. Vlada pošilja v Državni zbor 3. protikorona paket, s katerim namenjamo znatna sredstva za financiranje skrajšanega delovnega časa v vseh tistih dejavnostih, kjer je dela, povpraševanja in naročil manj kot pred krizo. Ukrep bo veljal do konca leta in bo po potrebi podaljšan. Zanj zagotavljamo znatna sredstva iz evropskih skladov in iz proračuna. Epidemija je dodatno pospešila potrebe po zelenem prestrukturiranju v nekaterih panogah, na primer v avtomobilski industriji. S 3. paketom jim bomo poleg ostalih pomoči zagotovili dodatne možnosti za financiranje raziskav in razvoja. Namesto plačevanja, čakanja na delo v turizmu in ostajanju doma, bomo oživitev teh dejavnosti spodbudili s turističnimi boni, ki jih prejmejo vsi in s katerimi se bodo lahko do konca leta plačale nekatere storitve v Sloveniji. Evropska komisija je v svoji zadnji napovedi za Slovenijo doslej sprejete ukrepe ocenila zelo pozitivno. Zaradi njih nam napoveduje možno hitro okrevanje, s katerim bi lahko že po letošnjem znatnem padcu rasti drugo leto zrasli skoraj na predkrizno raven. Naredili bomo vse, da ta cilj dosežemo. V tem primeru blaginja Slovenije ne bo žrtev dolgotrajne recesije, kot se je to zgodilo po zadnji gospodarski krizi. K temu lahko veliko prispevamo kot vlada, ki sprejema ali predlaga prave ukrepe. Največ pa lahko naredimo s tem, da ohranimo sedanji težko pridobljen ugled Slovenije kot varne in urejene države s čisto epidemiološko sliko. To pa lahko tudi za naprej dosežemo samo skupaj. Hvala vam. Ministri vlade so predstavili 3. sveženj ukrepov, ki predstavljajo zadnji protikorona paket. Največ zanimanja je požel ukrep turističnih bonov, ki jih bodo prejeli vsi državljani, tudi mladoletni. Poglejmo si izjavo ministra za gospodarstvo. Cel bon bo potrebno izkoristiti pri enem ponudniku. Nobene ovire ni, da vi rezervacijo dopusta izvedete preko bilo koga, je pa potrebno to nočitveno storitev plačati z bonom direktno tistemu, pri katerem boste dopustovali. To je tudi odgovor agencijam, ki sprašujejo, ali bodo lahko pri tem delu sodelovali. Bolj natančno bomo te zadeve opredelili v uredbi, ki bo spremljala zakon. Še enkrat, samo storitev nočitve z zajtrkom bo vsak posameznik plačal na licu mesta pri tistem, pri komer dopustuje. Rezervacija se bo lahko izvršila drugje in tukaj ne bomo preprečevali ničesar nikomur. Ko ste pa govorili o cenah, pa je potrebno povedati, da verjamem v trg in verjamem, da se bodo ponudniki turističnih storitev potrudili za to, da pridete k njim, in tej luči gledam tudi na to, da verjamem, da bodo imeli letos dobro cenovno politiko. Boni ne bodo natisnjeni, bodo v elektronski obliki oziroma bone bodo uveljavljali, bomo uveljavljali skozi davčno številko pri ponudniku storitev. Boni bodo veljali od 1. junija dalje, ko bomo, če bomo ta zakon sprejeli v parlamentu. Tudi turistične atrakcije v Pomurju počasi odpirajo svoja vrata. Ta konec tedna se tako odpira stolp vinarjev v Lendavi. Poglejmo si kratko izjavo, več o ponovnem odprtju pa danes v oddaji Aktualno ob 18:15.
Veseli smo, da znova odpiramo stolp na ogled za obiskovalce, ki nas v tem času že sprašujejo, kdaj seveda bo stolp spet odprt. Lahko povemo, torej od sobote 23. maja po ustaljenem delovnem času od 9. ure naprej bo torej znova odprt in veselimo se srečanja z obiskovalci pod seveda ustreznimi higienskimi ukrepi. Namreč v slabih 2 mesecih, odkar je bil stolp zaprt, so seveda bili gostje prikrajšani za te čudovite poglede v 4 deželje, ki jih tako promoviramo z ogledom našega stolpa, kakor tudi za dobrote, ki jih nudimo v kulinaričnih hiškah ob stolpu. Tudi te se bodo v soboto znova zagnale, tako da si bodo obiskovalci lahko privoščili kakšno domačo dobroto, langoš, domačo kapljico in kaj za posadek, gibanico recimo. Komisija Nogometne zveze Slovenije za licenciranje nogometnih klubov je včeraj objavila rezultate licenčnega postopka za klube prve slovenske nogometne lige za sezono 2020-2021. Mura je uspešno pridobila tako licenco za nastopanje v prvi ligi, kot licenco za evropska tekmovanja. Vlogo za pridobitev ustrezne licence za tekmovalno leto 2020-2021 je pravočasno vložilo vseh 10 klubov prve slovenske nogometne lige. 9 klubov je vložilo tudi vlogo za pridobitev mednarodne UEFA licence, medtem ko je NK Tabor Sežana vložil vlogo samo za prvo slovensko nogometno ligo. Vloge je na prvi stopnji obravnavala Komisija Nogometne zveze Slovenije za licenciranje nogometnih klubov. Pri organizacijski, administrativni in strokovni podpori komisije je aktivno sodeloval licenčni oddelek Nogometne zveze Slovenije. Tako Mura kot ostali prvoligaši so uspešno pridobili licenco za nastopanje v prvi slovenski ligi v prihodnji sezoni. Vseh 9 klubov, ki je vložilo prošnjo tudi za UEFA licenco, je to tudi dobilo. Jutri bo dopoldne pretežno jasno, popoldne pa zmerno do pretežno oblačno. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 25 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 17, v Murski Soboti, Radencih in Lendavi pa 20 stopinj Celzija. Jutri bo dopoldne pretežno jasno, popoldne pa zmerno do pretežno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 7 do 8, čez dan pa od 22 do 23 stopinj Celzija. V soboto bo delno jasno zmerno oblačnostjo. V noči na nedeljo se bo pooblačilo, pričele se bodo padavine, sprva tudi nevihte. V nedeljo dopoldne bo dež ponehal, popoldne pa se bo delno zjasnilo. Hladneje bo, na Primorskem bo zapihala šibka burja. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 8 do 12, čez dan pa od 22 do 24 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, ponovno vas pozivamo k upoštevanju nasvetov strokovnjakov in ukrepov vlade. Zato si redno umivajte roke, kašljajte in kihajte v robček ali rokav, redno zračite prostore in pazimo na razdaljo 1,5 metra. Vse, kar je potrebno, pa boste vsak dan sproti izvedeli v Pomurskem dnevniku. Hvala, ker ste bili z nami, v našo družbo pa ponovno vabljeni prihodnjič. Bodite z nami.